Spoštovane zborne državljanke, spoštovani zborni državljani, spoštovani prisotni občanki in občani, ostali vsi prisotni, dovolite mi, da še posebej danes med nami pozdravim člane pevskega zbora Zgornji trg, Šentvid pri Grobelnem, pihalni orkester, kolikor jih je še tukaj, in pa seveda New Swing Quartet. In prosim za en aplavz za nastopajoče. Naj se seveda v imenu občine in tudi v svojem lastnem imenu zahvalim Društvu Zgornji trg za organizacijo, tako je prej gospa Koleša rekla, zdaj že tradicionalne prireditve. Ne nazadnje treba seveda poudariti, da je Zgornji trg, hočeš ali nočeš, in mislim, da se tega vsi dobro zavedamo in da se bo strinjali z mano, duša občine Šentjur. Kajti na tem mestu se je večina stvari dogajala tudi v preteklosti in upam, da se bo tudi v prihodnosti, kajti v sedanjosti se že. Aktivnosti, ki so v okviru Zgornjega trga, je prej omenil že gospod predsednik Edi Poštrak. Verjamem, da se bote danes lepo imeli v tem prijetnem ambientu. Za vreme smo poskrbeli, za dobro počutje bojo poskrbeli prisotni. No, moram pa še eno stvar poudariti, čeprav to si prej niti nisem zamislil, da mogel povejati. Gospod Poštrak je prej omenil, da sem bil leta 2004 na pohodu. Verjetno pa malo kdo ve, da sem jaz tudi po tem velikostanji si obribil kar neki kolen, kajti kot otrok sem bil zelo veliko v Zgornjem trgu, ker sem imel v tej ulici tudi žlahto. Tako da jaz sem z Zgornjim trgom tudi drugače povezan. Skratka, želim vam en lep dan in pa New Swingu ubrano petje. Hvala.